Ja, dobro jutro, M2 competition. Najbolj zabaven M, se to vemo, ne? To vemo, ne? Se zabavati, stari. To je pa tako, če se hplutu pripeleš, ne? Ne more biti nič drugega, kaj nekaj hitrega, pardečega. Predvsem pa, stari, le to. Golf enka, rumen. S takim sem se jaz iz porodnišnice pripelil. Tukaj sem pa zato, ker bi Jure malo preveril, kako je z Darkotom. Veš, Darkota sem jaz opremil z premazom Engenco Protect. V glavnem zaščiten na hard, lahko se odločiš za cel avto ali pa sam za tiste dele, ki so najbolj izpostavljeni. Stanje še zmer videti brezhibno, poškodovan, CI, vse. To bo ta banan, klele pune bombe. Kaj zdaj, gremo po vrste, prav 458. Kdeš črn kombo, nisem zihar. SL 55 AMG, 5,5 litra, V8, kompresor, 476 konjo. Svoj cajt, eden najbolj brutalnih motorjev sploh. Če te kdaj zanima, kako zgleda razštelan zadek od 911, ker poglej, točen tkole. Pa glej te tekartove feltne, kva so opasne. Powered by Lucifer. Le, kaj se znotraj dogaja, what? Stari leto, Lambo. Kaj zdaj? 456 M GTA. A žifer odprem kabino? Ferrari pa zna palce delati, ne? Tudi če ni ročen menjalnik. A ni hodov videti 340 naštevcev. Jure, koliko sem rekel, da je bilo narejenih? 650? Ja. Ne smem iti brez najpenega cold starta vžgala. En jabolk, pa še ena mandarina. In losov test, da bi probala, veš, če se prekucne. Jure, lepo se mej. Ej. K temu človeku ne moreš priti, da ne bi experience. Pa še najboljši ličar je. To pa vemo. Ej, bolj predrzne guze pa že dolkne. Bravo, Kia. Sestanka. Konc sestanka. Stari, kaj pa tale farba? Leto, leto, leto. Daj neki. Švica moč. Evo jih naši. Harman. Pante, kam greste? Živjo Ciril, moje ime je Urša, prihajam iz Grosupla. Moš Miha, sin Juli pa podjetje My Temper. Prodaj dve dišeči sveči. Gorijo 50 ur, naraven sojim vosak, parfumsko olje iz Francije. Elegantna embalaža. Glavno mytemple.si, bela pa črna. Kako pa to košta drugač? Urša, Miha pa Juli. Hvala. Fridika box. Eta Frido. Dragi Ciril, med prvim boš tako preizkusil čisto novi okus Fridike Jaffa Brookie. Frida ti pošilja promo kodo, ki je pripravila le zate oziroma tvoje sledilce. Ja, to pa ne. Ampak dober poskus, moram priznati. Eta Frida, bom probil. Hvala. Opila. Fuj dober poskus. Najraš imam pa čez roko napisan. Ciril, zdravo, kot obljubljeno pošiljam še CBD pršilo Focus, brez THC, veseli bi bili sodelovanja s teboj in upamo, ti pride prav tudi za volanom. Se slišva, Klaudija. Poznaš to firma? PS, kremo za roke še čakamo. Oh, Hemp Touch, kremo za roke čakam. Jaz ga bom sprobil, ne bom pometoval, da je ful dober, zato ker preprosto. Preprosto? Preprosto, ne vem. Klaudija, hvala. Naj se vikend začne stari, jaz sem malo trujen. Po pamet na cest, ampak on Ferrari pa zaropotal, a? A še enkrat. Like. Piska mi v šesi.